Kot razlog za to ne mojo pozabljivo, za to pozno informacijo, ampak želim, da vas presenetim z dogodkom, ne, kakršnim so bile prejšnje generacije vsako leto pri. Je neka priložnost, da dobimo, da si ogledamo še literarne zgodovine, s katerimi sicer nimamo stika, kdo pa bo gledal vrča samo ene in tiste učiteljske face. No in danes imamo to srečo, da lahko predstavimo Igorja Krambergerja kot predavatelja ob današnji uri. Igor je sicer sociolog, literarni zgodovinar, sociolog po poklicu, kot bi rekel, po službenem mestu, predavatelj na Mariborski univerzi, po srcu pa bolj literarni zgodovinar, bi rekel. Poleg tega je tudi metodološko nekako v istem žaklu, kot pa nekateri literarni zgodovinari tukaj na fakulteti. In pa nič ne bo narobe, če povem, da je tudi bil sošolec. Skupaj smo hodili na predavanja literarne književnosti v zadnjih 70-ih letih, ne, in no, še bom prijatelj. Zdaj, znan je mogoče ne po svojih urednikih poslih, po svoji urednički ekspertizi, svoj doktorat je iz tega področja zastavil in pa se danes razume samo po sebi, da je prva referenca za Janeza Trdino, ki mu je tudi pripravil paket kritično izdanih del, ki zbranih delih preklasskih še ni bilo. Jaz ne bi kaj dosti več vedel povedati kot to, kar smo zadnjič lansko leto v okviru diplomskega seminarja napravili za Wikipedijo. Eden izmed pomembnih literarno-zgodovinskih oseb je dobil svoj članek v Wikipediji in kjer je na prvem mestu značen kot literarni zgodovinar, smo veseli, da to je srcem, ne, in tudi danes pred nami. Danes bo predaval Janez Trdina, ampak pod malo alternativnim naslovom, ne, pa te kar prosim, da predavam beseda. Hvala lepa, da predavam. Počašen se, da me je Miran povabil v ta seminar, ker je to, da sem spomladi prisustvoval kot poslušalec nekaterim predavanjem in se tako zavedam konteksta, v katerem nastopam, ne glede na to, da se je med tem zamenjala skupina študentov, ker se je začelo novo študijsko leto. In iz tega občutka odgovornosti se pripravil predavanje, to kombinacija nečesa, s čimer se ukvarjam sedaj že res 22 let, je ta 86 spomladi, oziroma vaše pravzaprav bolj zima, sem na peronu ljubljanske železniške postaje, tu je en karton, če veste, karton, nekateri dobite 5 zavitkov papirja, takšen karton, da sem dobil letni popis,